Zdravo, drage dame, dragi gospodje, je tako le spolko poskočno. Tako ta prava, ne? Smo začeli tole nedeljsko jutro z naslovom Ne zamujaj, ne veš, kaj zamujaš. No, draga moja družba, jaz upam, da danes ne boste zamujali gledati naše oddaje in da boste v naši veseli družbi vse tja do 12. ure, to že dobro veste. Danes bo zelo zanimivo, se že veselim. Danes lahko rečem, da bo tale naša oziroma moja oddaja takole požensko obarvana. En tak ženski nedeljski jutranji klepet. Prav se že veselim se, ne vem, kaj naj rečem. Malo imam treme. Ja, pa jo imam. Sicer bo danes z mano oseba, dama, ki jo seveda zelo, zelo spoštujem. Oseba, za katero lahko jaz rečem, da je zelo samodisciplinirana, znanja, željna oseba. Ona se kar naprej uči, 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 nima nikoli konca, kar je seveda zelo prav in jo seveda spodbujamo mi vsi. Dobra mama, odlična podjetnica, ja, kaj ne rečem, meni se malo hlače trese, sicer pa tako kot ona motivira, ne, drage moje dame, reče vedno takole, zdaj pa malo vdihnemo in se podamo do koprenastih oblakov in nazaj. Jaz upam, da sem prav povedala, sicer me bo pa malo popravila, ne, draga moja družba. Jaz se že veselim, kaj kmalu seveda tukaj v našem studiu. Bodite z nami, kot sem rekla, zanimivo, pestro, zabavno bo, ampak kot vsako nedeljo obarvano
za lepo slovensko narodno zabavno glasbo. Fantje, poženite naslednjo. Zopet ena taka poskočna, čudovita polka ansambla Roberta Zupana. Z nami je pa seveda že Tanja. Ha, Tanja, takole, en srčen, lep, sončen pozdravček nedeljski ti želim. O, draga moja. A se lahko dotikava? Ker dejo se. Živjo, draga Polonca. Najprej, kako si me tudi napovedala, sem pa rekla, pa kaj ti meni govoriš o samodisciplini? Ja, mislim, koliko časa že vodiš to dajo? 16 let. 16 let in potem mi dve govoriva o disciplini, je. O samodisciplini. Mogoče je ta disciplina pri meni malce drugačna, ampak ti si tak en lep dokaz ljudem, ker lahko te gledajo. Ja, to je ta prva. In dolgo, da. Ja. Tako, danes torej Tanja, odlična družba, jaz sem se je Tanja sicer malo pripravljala, pa malo tudi ne, sem rekla, pa ne bom, prepustila se danes toliko te današnje oddaje, kamorkoli, kjerkoli, kakorkoli naj bo že zanesla, ne? Sicer pa, ja, je za tebe to rana ura, ali to prezgodaj za tebe biti v oddaju v nedeljo, ali se zdaj veš, kam mečem kost, ker vem, da si ti zelo pridna, kar se stajna tiče. Ja, ne, drugače rado ostanemo 5 zjutraj. Danes nisem. E, danes vam moram povedati, da nisem. Danes sem ostala ob 6. Zelo, ampak, še ob 6. Ja, prehitro. Ampak vsakmu primeru zaradi tega, ker res imam rada jutra. Meni res jutra veliko pomenijo. Nekomu pomenijo veliko večeri. Zdaj, če malo se obrnem na te, ena, ti tudi dosti delaš svojih, oziroma uživaš v zabavah, ker pojemo. In ti si v večernih urah. Ja. Jaz pa v tistih večernih urah sem najraje, boš verjela, ne, v moje hišni hali, oziroma v šlafroku po domače povedano, zavita notri v pižamo in uživam v svoji postelji. Ja, torej nedelja je malce drugačna sicer kot ostali dnevi.
Drži. Pa ja, no, ampak kakšne ne, jutra, nedelje za tebe? Ne, jutra tudi ne. Jutra ja. So vsa enaka. Jutra ne spreminjam, ampak nedelja je mogoče tako, ker gremo mami na kosilo. Je potem, da malo več časa posvetim temu, kaj, ne vem, zdaj tako, otrokom, pa, drage moje ženske, pa moja smo vse približno o kuhanju, pospravljanju in tako naprej. Ali? Eni imajo to čez cel teden, jaz pa dejansko to tudi počnem rada v nedeljo. Ja, in zdaj le za tebe, oziroma doma za tvojo družinico, kuha kaj, kdo, mož? Ne, babi. Mami gremo na kosilo, super. To pomeni, vsako nedeljo gremo mami na kosilo in je res krasno. Jaz moram povedati, vse tiste, ki imate tašče, mame, bodite ponosne na to. Super. Vse ti tudi greš mami na kosilo. Ja, zdaj le v meni, ki je kosilo pri nas. Ja, evo, Mirje, ti si to zorganizirali. Skor prenglika, ne? Ja. Moram povedati, da kadar sva s Tanjo skupaj, pa Tanja to drži, pustiva, služba je služba, družba je družba. Tako se mi zdi energijsko, ker sva malo odkole, a ne? Moram, jaz tudi za sebe sem ponosna, da povem, da nisem samo tako čist, pristna Slovenka, da nekaj malo krvi... Tudi tega se bomo dotaknila. Malo nekaj krvi, a veš, pa priznam, da se mi takole in smo bolj temperamentne. No, meni pravijo, da smo temperamentne. Malo srpske krvi. A zato, ker imamo balkansko krvi. Ja, to hočem reči. Ampak jaz bi drugače rekla, kaj če pa mama midve močno strast? A ja, pešem ti to močno strast. Jaz izhajam iz tega, da ljudje, kateri živijo to polno strast in uživajo v tem, kar počno, oni so drugačni in potem jih ljudje dosti krat zamenjajo za to balkansko mentaliteto, ker kao Balkance zelo kri po žene po žilah. Ali pa dansko te pogledam, jaz ti res moram povedati. Prej sem te gledala, ker me drugače njih spustila noter v odajo, sem jo gledala, krasna, prvo naj vam povem, da je še shujšala in jaz prijem v belih hlačah in ono v kavbojkah. In si rečem, spet si mi dodala nek kompleksa, poglej, kak krasna si. Čeprav pa sem imela malo, moram pa zelo priznati, ne, jaz se bom malo ostala zdajle, ja, Mirko, poglej, tako lepo čas. Jaz vem, da Tanja, ti sicer ne mareš razcrganih kavbojk, to sem slišala, ampak sem rekla, danes bom izzivala v sodo. Ja, ne, tlele imam. Ja, in sem rekla, Tanja, a v redu, a se dam črne hlače gor? Je rekla, ne, super si. Krasno. Tako da ja, danes je sproščena nedelja. Ja, ampak danes bova govorili takole malce o tvoji preteklosti, malce, kaj zdaj le delaš. Si seveda, prej sem ti rekla, zelo samodisciplinirana. Zdaj le si se podala na neko novo, bom rekla, kaj, življenjsko pot, ne bi temu rekla. Najprej bi to vprašala, a me kje pogrešaš kot tvojo nadrejeno? Ne, tega vprašanja ne zastaviti. Ne želi. Ja, ne, bom odgovorila. A boš? Veš, da bom. Jaz moram povedati, 96% Tanja vedno pride nasmejana. Pa čisto iskreno bom zapovedala. Jo, pa se prav. 96% pa tudi jaz, pa še manja, ne, včasih jaz govorim. Tako, nasmejana, se tudi danes je prišla ful polna energije. In, ampak 4% pa se veš, moramo imeti malo tistega, ne? Si pa tudi včasih malo kdaj huda. Huda, žalostna, jezna, vse to, ker sem tudi človek, tako kot vsi ostali. Jaz koliko tipkam, a veš, pa ko že vidim, da pride noc, si rečem, ale, super smeji se, fajn. Prosim, da danes vzamete, da se poznava, da sva 6 let zelo delale skupaj, tesno delale skupaj, zadnjo leto ne, in smo potem tudi tako... Si malo dovoljiva, ki je rekel, da pa ne reče, ne? Imaš prav, tudi se zgodi, da si me že znala, da sem po moje toliko prisna, da si me že znala na občutke takoj, ko sem prišla notri. Ti si v tem odličnjakinja, ti ba je oceniš ful dobro ljudi. Ja, to eni pravijo, da jih znam, ampak veš, to je tisto, če maske padajo dol. Če pa imajo maske gor, pa ne moram oceniti ljudi. Ne, to pa res ne. To pa ne gre. Bolj jih ocenim po energiji, ta energija, katera je. In ker sem vprašala, zakaj sem se odločila iti na samostojno pot, zato ker sem videla, da vi funkcionirate fenomenalno v podjetju. Pomeni, da smo v podjetju res zgradili dobro kulturo. Jaz bi dala mogoče ena svet, zdaj se bom kar obrnala k publiki. Res je pomembno v podjetju, da zaposleni živijo vrednote. In ko sem videla v našem podjetju, da so se našli ljudje, ki imajo skupne vrednote, ki se poistovetijo z vrednotami, kjer živijo tudi poslanstvo, naprimer Polonca se je ves čas branila, če se spomnim, smo rekli, dej, ja, cel čas jih se branila, pa dej Polonca, postani ti naša ambasadorka, organka, ker živiš to in gor dol, dejansko smo prve začele. Mi da smo bile prve, najbolj močne, ker smo s tistim, a se spomniš, ko smo s košom hodile v krog, ja, kar dej mi, ja, to pomeni, mi dve smo prvi bili v podjetju, točno to,
In smo hodile z organki po okrog do stranka, ene so nas klicale gospa, mene so klicali gospa z biokanto, ali njo niso potem več klicali, ker potem je že bilo malo lažje, ampak največje ambasadorki zdravega okolja, to pomeni nekaj, da naredimo dobro za ljudi. Ja, tole smo hodili Evo, in ja. Seveda imeli še. S tem še. Smo hodili, tem še nismo hodili, ker pa, ta je čist nov, ta je čist nov, ampak ta je bil ta pravi. Jaz imam še kovček polno ostalih zadev. Točno, ti si še imela to zraven, ampak kaj sem želela povedati, da je največja ambasadorka, se je vedno branila snemati videe, pa že ima 16 let oddajo. Ja. Na kar smo jo zdaj vključili, zdaj med času korona, tako da med času korone se je malo tudi spremenila in kaj je bilo dobro, da danes je res naša zvezda in danes ljudje kupujejo organka zaradi tega, ker vidijo, kako ga srčno uporabljaš in a veš, to se ne pretvarjaš, ti delaš to in dokazuješ to s produkti. Lepo in ko si začela torej z tem dogodkom oziroma s tem virusom, ki nas je nekako nepričakovano udaril, ne? Šok? Šok za vse. Ampak ti ponavadi, to je za tebe en zagon. Ja, sem je tudi bil šok. A je bil šok? A veš, ko me kdo vpraša, glede na to, da mi smo v času karantene z ambasadorkami odprle, prišle, naredile gibanje spremembe vredna, ampak bom ti tudi povedala, v času karantene je prvi teden bil zame tako nekaj, aha, ok, nekaj se dogaja, drugi teden sem pa imela jaz tudi krizo. A se ne bo dolgo, pa to bo ne, mogoče 2-3. Tako, a veš, pa, ampak te se ustrašiš, najprej sem se ustrašila za vas v podjetju, ker me je bilo strah, ker kljub temu vas je več kot 300 ljudi. In Tanja, potem... moj poklone, res, jaz si vedno rečem 300 ljudi, mislim, eni so se že za enega, ne, če so me zaposlenega spraševali, kako in kaj naprej. Vi imate 300 ljudi. Ja, no. Ti si zraven, ja, to smo mi. No, ampak kaj je poanta? Najprej me je to malo začelo skrbeti, na kaj bomo naredili z ljudmi, ne? Kaj se bo zgodilo, kako bo to vplivalo na njih. Na kljub temu, če nisem bila zdaj tako pesimistična, se reka, kako bo to vplivalo na njih, kakšne posledice bodo ostale. Medtem, ko drugače sem pa pol videla nekaj drugega, če skozi govorim, da sem ta motivacijski vodja, da to počnem v podjetju, da to sem tako res dajem, se reka, lej, pa nikaj, kot pa da naredim v tem času korona karantene, gibanje, kjer bomo premikali ženske. Bravo. Sem se pa res dotaknala žensk. Žensk. Res, ja. Se kakšne moški potem javi, zakaj pa še ne moški? Seveda se javijo moški, ampak jaz izhajam iz tega, no, da smo ženske res ta vrat. In če smo mi v svojem stebru pomagamo, ja, če smo mi vrat in če mi pomagamo najprej sebi, in če mi iščemo tisto, kar nas osrečuje, bomo zelo pomagali moškemu. In daljše pogledam, ker sem se prej tam srečala, spoznala, z Robijem se že poznam, s tvojim možem. Može ti kaj poveš. Ja, ampak kaj je poanta? Da se mu vidi, ker si ti taka, a veš, taka iskrica. Ja, ja. In potem tudi njega dopolnjuješ. On uživa v tem, ki te gleda. Res je to. Zdaj si mi Robi, pa dala. Jaz sem pač Čak, mogla. Zdaj ti moram jaz vrnet kost, veš, ja, tako si lečeva danes. Robi, ja, je zdaj ful tako, a veš, zelo je pomembno, koga imaš ob sebi. Vem. To bi bilo dobro danes govoriti o tem, ja. Imamo pluse, pa imamo minuse, pa so ženske bolj tako tihe, pa moški ful dominantni in obratno. Ne vem, bom vprašala tudi tvoje moše zelo, tako meni se zdi miren, ne? Je. In ti si tako tle in ga malo, ne? Tako. Dobar, Robi, ja, se jaz tudi tebe malo. Ja, ampak malo prele sem gledala, mogoče, če zdaj se bomo dotaknili različnih tema, na, kako je pomembno, ko vidim, kako se dopolnjujeta. In res najprej polonca mogoče tudi kako dajo na način narediti, koliko je pomemben ta odnos, ker se zgradi osebnostni odnos. Tako kot se mogoče vidva dopolnjujeta, se midva z mojim možem. No. Ja. To sem te hotela vprašati, to dopolnjevanje. Najprej doma, vse izvira od doma. Vse pa preneseš v službo. Si srečna. Zelo. No, to je pa najbolj pomembno. Mene moj mož večkrat vpraša, tako že dvakrat, trikrat na dan, a si srečna? Sem kao, ja, pa se veš, da sem, sej, če mama srečna pa vesela, pol je vse fajn. Točno. Mislim, se to je res, ne? Ja, točno. To drži? To je pomembno, kar je potrebno povedati. Če je mama srečna in vesela, so srečni otroci, mož in vsi ostali. Funkcionira in dela. Vsi ostali. Res, ne? Ja, in jaz mislim, da je to tudi izredno pomembno. Veš, ko nekdo reče, ja, če pa ni dober na osebnem področju, pa bo pa boljši na poslovnem področju. Ni res. Uh-huh. Zatega, ker gradimo odnose. Uh-huh. Sej sama veš, kaj gradiš s strankami odnose. Evo, dotaknemo se strank. Tako. In ali, vsaka stranka, naprimer, ker si zaupanjem ustvarila to, da stranka reče, ok, Polonca, kaj imate novega? Novega. Prinesite mi nove produkte. In potem točno še, ker si verjela v te stvari,
absolutno lažje prodaš. Torej, odnosi so tisti, tako, ki so nama pomembni. A boš povedala tudi to, da so v času karantene so nas tudi organki na nek način bili naš največji prodajni, ja, oziroma ja, paradni kon. Paradni kon. A vete, kaj je bilo zanimivo, ko so ljudje videli, da jim prihodke več delajo organki, kot pa večje, ja, korporacije. Ja. Res lepo in tudi ta spletna prodaja, ne samo pri nas, je šla do koprenastih oblakov, sem prav povedala, pa ja, nazaj. To ti bom pustila, ampak pomembno je, da, ja, da ko najdemo sebe, si čisto dovolj rekla. Gremo do vesolja in nazaj, in vse smo pa. Dotaknila se bova pred naslednjim glasbenim spotom malo zmotivirati ljudi, kako jih peljati na pravo pot. Ti si zdaj stopila torej na eno to novo pot, ker želiš, začuti da si je, ne? Ja. Da želiš pomagati ljudem. Ja. Ja. Posebej ženskam, okay, a ne? Mm-hmm. Ker se včasih na veliko krat zgodi, da smo še ženske vseeno, ne? Nekje malo manj vredne se počutijo. Ja, je. Manj vredne, ja. In dajmo to obleko dol, dajmo biti, lej, tule smo, na konc koncev, vse moški, ja, brez njih ne moramo, Tanja. Se strinjam. Ampak oni pa brez nas ne. Ja, oni pa brez nas ne. In ne, opogumiti ženske, da tudi kdaj povedo, kar držijo noter. Ti si zdaj to našla, to pot in to je to? Je to to? Zdaj, ker moramo povedati, da zdaj v bistvu si manj aktivna dejansko v podjetju, zdaj ja, to ne vidimo več. Ja. V bistvu imate gibanje spremembe vredna, ne? Tako. Napisala si svojo knjigico, ki jo bova seveda potem v nadaljevanju tudi pokazali, predstavili. Ampak to je ena čist nekaj drugega. Ja, čist druga. Zdaj pa, odkot motivacija, odkot ideja, kdaj je prišel tisti klik korak? Pa najprej bi te vprašala, kako je bilo v službi, koliko ti je pomagalo, ko sem delala z vami te motivacijske govore ali pa ko sem vas vodila, ko sem vam poskušala pokazati, da ste v vas noter je ves potencial. A vam je to pomagalo? Seveda, jaz sem vedno šla za eno tako res pozitivno, sem kaj, pa se vse da, pa tole, pa ono, se veš. Moja kolegica Mira, jaz se bom omenila, pa bom zdaj tudi pozdravila. Ja, Mirči! Mirči, pozdravljava te. Tanja, to je naveza, ja, oprosti. To je trio. Ja, to je sodelovka, to moram povedati. Ko smo prvi dan prišli v skazo, sva se usedli, le, točno, jaz tle, druge. Gledava, tekle jo gledam, sem reka, dobar dan, Mira, Polonca, to je bilo tudi vse, pol minuta tišine in pol, a ste, bova tle, ne, ja. Malo sva se pogovarjali, trema, strah. In sva se ful zbližali. In veš, kaj je zelo pomembno med nama? Spoštovanje. Se strinjam. Mi dve se ful spoštovali. Evo, in ste zelo upoštevali to vrednoto, ki jo mi živimo, to, da niste prišli, da sta sodelavki, da si lahko pomagata, iskali sta znanje, niste iskali neznanje in dejansko, ko sta imeli stisko, sta si pomagali ena drugi. Se spomnim naših prvih začetkov, ne vem, koliko časa bomo imeli, ker zdaj si me najprej vprašala glede motivacije. Ja. Jaz bi res rada poudarila, da ljudje potrebujejo to, da je, stopiš v podjetje, začutiš energijo in začutiš vibracijo. Imam prav? Ja. To je en tak sunek. Tako. Ja, in če stopiš v podjetje, ne? Da ni ne energije, ne ni česar, jaz se pol vprašam, dragi moji, kako lahko delate. Ja, res se dosti kaj vprašam. Ja, tudi doma isto. Če ja, si križeš krompire, ne, pa ja, si čisto sediš, da bi se malo bo se strinjam. Krompir, zdaj, takole, ne? Mislim, ja. Ampak to si zelo lepo tem odprla. Spoštovanje, odnosi, grajeni odnosi med našimi vrednotami pomeni, je naštela že kar dve, odgovornost, spoštovanje, izkušnje. Kaj pomenijo te izkušnje? Izkušnje pomenijo grajeni odnosa. Da spoštujemo vsako osebo, ne glede na to, ki je prej delala, spoštujemo njeno znanje in te izkušnje, ki jih je prinesla, ker nas lahko nekaj nauči. In ta odnos, ki se zgradi, je fantastičen. Bravo, absolutno pa si tudi glede organka v redu, da ne bom... Moram pauzo narediti. Ne, pauzo moram a bomo plesali? Ja, pa dema, moramo po moje, ki malo zaplesati. Preden zaplešemo, kaj imaš rada, bolj polke, valčke? Ja, ne, mislim, imaš raje... polke ali valčke? Ne, jaz imam raje, valčke. Ja. Drugače imam pa rada polko, ko jo poslušam, plešem pa ne. Ne, ne moramo jo naučiti. Ja, ne, se znam plesati. A ja, znaš. Znam plesati, to se mi zdi, da se kar naprej okrog vrtim, okrog se vrtim. Nikoli ni konca, nikoli ni konca. To je začaran krog. In zdaj je torej ena odlična pesem, fantje, dajmo se prepustiti. Sanja pod plaščem narcis, tiho bo
lica svoj sin. S tou dobrodušno smekla se, ko bi trsala igra se. Ti stari strni ljubim, si zelenico od njim. Lepe ste vi karavanke, rok vas bom vidno imel. Odlično, da ste danes sproščeni, da se imate fajn, to je prvo. In da druga zadeva, da slišite moje čudovite, čudovite govorce. Ker res so, oni so uspešni in zato so tudi uspešne njihove organizacije. Kaj pa si res želim? Da bi pomagala marsikateri Slovenki in Slovencu, da se odloči in da živi svoje sanje. In da se odloči, da postane zmagovalec v sebi. Druga srčna točka, da opogumim ženske, da opolnomočim ženske, da verjamemo vas, da zmoremo in da smo lahko dobre mamice, dobre žene in hkrati poslovne, uspešne poslovne ženske. Spoštovane menedžerke, menedžerji, spoštovani vsi ostali gostje, ki ste danes prišli na to čudovito prireditev, jaz moram priznati, da me ta energija prostora počarala takoj, ko sem stopila v preddverje te dvorane. Mi smo vendar zraven tega, da se trudimo biti uspešne ženske, bodi si, da smo menedžerke ali pa političarke, tudi soproge, gospodinje in mame. Hvaležna sem za? Hvaležna sem za izkušnje v življenju. Izgovori so? Rekel, da izgovorov praviloma ne smije. Potem na glas govoriš, greš, poveš natančno tako kot je. Za uspehi, za vse uspehi podjetij so vedno ljudje, vedno so vaši zaposleni.
to poklonim od srca in da ti kažem, ja, knjiga je zdaj rojena, ne? Je zdaj na teh policah. Kaj se bo z njo dogajalo? Kje boš zdaj vse to predavala, kje boš predstavljala, kje boš delila to? Zdaj bom eno leto poskušala ta moj duh širiti po celi Sloveniji na raznih konferencah, tako da čim več želim Slovenk pa Slovencov omrežiti s tem, da se odločijo narediti drug korak. Zdrav, draga družba, takole občudujem tole našo prečudovito naravo, prečudovito okolico, naše hribe, gore, polja. Pa ne morem mimo ena živalica, ki je zato, da imamo tako lepo okolico in rastlinice zelo pomembna. Se vam že kaj svita, katera to je? Čebelice seveda. Ja, čebelice so nujno potrebne za razmnoževanje naših rastlinic. Za seveda njihov obstoj tako gozdov, kot teh čudovitih rož, ki jih imamo doma. In s fermentacijsko tekočino, tudi tam že pridno zaliva v zadnjih življa, tudi. Živjo. S fermentacijsko tekočinico bomo seveda pospešili rast naših rožic in čebelice se bodo še bolj pasle na teh naših rastlinicah. Tudi pridno torej, zaliva za fermentacijsko, čem tudi? Fermentacijsko tekočino. Tekočino. Kar precej čebelic imamo danes tlele. Ja, fermentacijska tekočina, ki jo dobimo iz organka po nekaj dneh, ki je pripojena z minerali in rodninskimi snovmi. Takole pridno, ja, zalivamo naše medene rožice in tadej, kaj nam dajo čebelice? Med. Med, kram, tlele imava med. Zvoli, tadej, primi. Tukajle imava med. Kaj nam še dajo čebelice? Cvetni prah. Cvetni prah in seveda propolis in veliko različnih medenih izdelkov. Sicer pa, draga družba, vse podatke najdejo pa tadej kje. Srečno. Takole, draga družba, še tik pred koncem teh oglasov Polonca in Klavdija. Povabiva seveda vse tiste, ki se boste kaj kmalo poročili, draga moja družba. Zdaj so seveda sprostili tele varnostne ukrepe, kar se koronavirusa tiče. Ne? Poroke bodo in to čudovite. Tako da ja, Polonca Klavdija z velikim veseljem se odzoveva vsem vašim povabilom. Se veste, vsi tisti, ki ste nama že pisali, repertoar skladb je različen, seveda pa dodava tudi kakšno skladbo po vajnem izboru oziroma vajno pesem. Vse podatke torej na Facebook strani ali pa seveda lahko nama pišete na polonca.klavdija@gmail.com. Z velikim veseljem torej ja, vse poročne obrede opraviva tako v cerkvi kot tudi na civilnem delu. Pet je torej na porokah in drugih svečanih dogodkih, glasbena presrečenja, vodenje in seveda organizacija, prireditev in pa tudi Klavdija, odlična jodlerka in pa tudi animatorka za otroke. Tako da ja, se priporočava Polonca in Klavdija. Evo, zdaj le Tanja, sebi si je reklamo ful težko delati. Najtežje, najtežje, res. Viš, tako je bilo, kaj ja. Zdaj povem, pa z nekaj, ja. Ampak ja, če že človek nekaj z strastjo dela, zakaj pa ne? Ja, zato ker v to verjameš in če v to verjameš, to lahko narediš. A si slišala, kako Klavdijo pojeva? Krasno, pa super sta. In jaz mislim, da ko si mi rekla, da pojete samo šest komadov, vidi bi mogli... Ne tukaj... samo šest, kaj šest da? Na poročnem obredu, da ga čih mama vidi veliko. Evo, to je strast. Ne šest. Tako smo mi že cel čas najnega poslovanja, ker smo skupaj sodelovali, na tak način funkcionirali. To je strast. Ja. Evo, to je to. Ja. Ne rabiš, ne, mislila sem tako povedati, ker si rekla, da zberete samo šest. Ja, ker to je, veš, tri na civilnem, približno tri v cerkvi, to je to drugač, pa ja, približno eno uro tudi zabava v ljudi, da bi pa cel večer zdaj imeli program, pa trenutno še ne. Klavdija sicer igra v skupini Katrca, tako da ja, ampak ja, mi dve drajvava naprej in to z veseljem delava. Kaj je lepo, obe sta krasni osebi, obe sta srčni. Mamici? Ja. Klavdija ima tri otroke. Tri otroke, mislim. Klavdija, moj poklon. Poklon, je se dobro, lej. Tanja, ti imaš dva, ki, ne vem, te spremljata zdaj, gledata. No kako zdaj spremlja družina ta tvoj preboj oziroma ta
to tvojo drugo pot. Glede na to, da sem se odločila, da bi želela, to meni najprej, da ko si me prej vprašala, bi se dotaknila tega, kaj je bil ta cilj, ne, da sem se odločila, da grem, da grem stran iz podjetja in da pustim upravljanje podjetja direktorjema. Najprej to, ker sem videla, da veliko ljudi je nesrečnih na delovnih mestih. Ja. In na podlagi, ker so nesrečne na delovnih mestih, jim lahko pomagamo in sem zato napisala iskreno izpoved v moji knjigi, da sem tudi opisala moje strahove, moje napake v knjigi in na nek način opogumljam ljudi. Najprej sem se odločila za ženske, za tega, ker mislim, da smo ženske prve tiste, ki je tudi prav, da se povezujemo, sodelujemo. Skupaj. Druga zadeva pa, zaradi tega, ker želim organizacijam pomagati, kolikokrat se je nam zgodilo, da smo najeli tudi ti veš, Polonca, koliko agencij je bilo pri nas, koliko ljudi nam je pametovalo, kaj bi bilo dobro, kaj pa dejte to narediti, pa dejte ono narediti. In na koncu so zmagale naše vrednote, naše poslanstvo od nas. Pa Tanja, mi smo največji potencial. Mislim, tako bom rekla, da ponavadi včasih premalo krat vidimo, da imamo pa mogoče doma v družini, med prijatelji, največji potencial, ampak si ne upajo. Tako. Ha? Kaj je strahom? Strah je, a glih to je ta, ker vedno rečemo, bomo najeli nekoga od zunaj, ker ta zunanji bo več znal povedati, kaj je prav za nas. In vam lahko povem čisto vsem iskreno, da dajte poslušati svoje srce, dajte poslušati svoje sodelavce. V sodelavcih je največji potencial. Mislim, če kdo ve, vejo sodelavci. In evo, to je tist moja želja, ki sem hotela reči, podjetnikom, tem, ki vodijo podjetja, ne iskati zunanje, delite v notranjem timu. To, kar smo mi naredili, kar smo zgradili neko organizacijsko kulturo, da danes vi vsi verjamete v to svojo zgodbo našega poslanstva, da delamo dobro za ljudi in za okolje in da delamo tudi dobro za potrošnika. Okolje, dotakneva se tega. Koliko te pomeni okolje, narava? Ja, meni zelo. Meni je najbolj, ko se je rodil Tristan in takrat pri leta 2008, ko je Tristan zbolel z atopijskim dermatitisom, je bilo, takrat je tudi prišlo do ideje organka, če se spomneš, kako je to, ker moj otrok ni smel nič jesti. Dejansko je lahko jedel samo izredno zdravo ekološko hrano, ki si jo zelo težko takrat dobil. Ali pa jaz nisem vedela, bi mogoče rekla tako, da nisem poznala. Tako. In takrat sem se seznanila prvi z organkom, prvi z organkom. Ne, kar dejma, To je tretji tvoj otrok. Tretji moj otrok. Pa človek mora pa ne zdraviti. Nimava tlede. Ja, takole. Ja, ampak pravijo ne po pameti. Mislim, prej si me sprašvala, koliko je ura, že mi dve lahko pijemo? Ja, pi malo, pi dobro, pravijo. Dobro, tudi to je. Mislim, ampak tako kozarček, dva si privoščiš, bova potem seveda tisto si privoščiš, kak sem kozarček. Ja, jaz imam tudi zate potem na koncu darilo. Ja, ja, potem na koncu. Ok, in potem torej ekološka hrana, Tristan. Tako, in poanta kar je tega, da smo takrat nabavili najprej japonskega organka, Bokashi set. Ja, seveda. Če se spomneš, takrat smo tudi, mislim, pol si ti kasneje že malo prišla. Jaz sem prišla kasneje. Ampak to je bil nek tak otrok, ko smo rekli, ok, to je treba prebuditi in dati na naše tržišče. Mi mislim, da smo bili prekmalu. Leta 2010 smo prišli z organkom ven, takrat so še ljudje niti sanjalo se in ni, da bo potrebno ločevati biološke odpadke. Se tudi, če sem se vozila, mislim, kako je to? Ja, ampak danes pogledajmo. Mislim, mi zdaj zahvaljujem vsem kupcem. Smo zelo, zelo pridni, kar se, mislim, jaz rečem, to je zdajle wow, efekt bi temu rekli, res. Res, tako da jaz sem ponosna na njih. Naj povem, da sem ponosna na vas, ker ga prodajate po celem svetu. Japonska, ne vem, Amazon, zdaj se ga šinam, nikje ga ni. Tako da, dragi naši potrošniki, vsi, ki uporabljate organka, jaz sem vam izredno hvaležna, ker delate dobro za sebe, za svojo družino in tudi za naravo. Za naravo. Tako. No, tole pri naravi, veš, v tem času, ko nas je zdaj res ta koronavirus tako doletel, smo malo se ustavili, ne, pa smo res si rekli, tudi fajn je biti samo skrben, si sam pridelati predelke, ki bodo zdravi, vse ne veš, odkot vse, kaj prihaja. Ja, točno. Sam si predelaš tekočino, gnojilo, osnovo za prvo razredni kompost. In jaz mislim, da ljudje so zdaj videli, koliko je pomembno imeti en mali košček. Lahko je v bloku,
na balkonu, pa delaš sama. Tanja ima vrt doma? Ja, ampak jaz imam vrt doma, moja Taša je zelo lepo poskrbi za vrt. Jaz skrbim za mali, on vertikalni vrt, a veš kaj, ti ima gredica, gredico, to je moje, babica ima velik vrt, ki imamo pa krasen vrt, ampak kaj mi je lepo videti, ne? Zdaj, ko si začela snemati te videe, lahko iz teh videov pogledaš, da lahko ljudje vidijo, ti že uporabljaš organka 7 let, skoraj 7 let, ne? Skoraj 7 let. Tako. In lahko vidijo, kakšen imaš ti vrt, kakšne rože imaš. Mi zalivamo. Točno to. To jaz ne dam stran. Mislim, mi zalivamo. Tekočino, ker sicer imam en del majhnega vrta, tekočinice je veliko, a ne, mi to razrečimo, tudi po travi lahko, se trava. Ampak, veš, mi tudi drevesa, mi imamo pa velik sadovnjak. Vem. In imamo vsega, tako da nisem ti prinesla češen. Škoda. Ja, res, nisem ti prinesla češen, je zdaj ful veliko. Pa, vidim nekaj drugega, ampak ne, to je pol. Ampak drugače, mi zalivamo tudi drevesa za to tekočino. To je absolutno, tudi surovina, ki je prepojena z minerali, je absolutno dobra. Meter pa pol od sadnega drevesa skoplješ jamo in daš noter in to je to. In potem seveda to drevo dobiva Kaj me ta nekaj gledaš? Ne, hotel sem ti povedati, če si ponosna, če si ponosna na to, ker si pol dobila že pa drug produkt, ki si dobila Red Dot nagrado za glede tega. Super. A si pa ponosna, katerega rajše uporabljaš? V bistvu uporabljaš oba, ampak jaz imam teh veliko, teh imam 4, te imamo zdaj še malo testiram ene stvari, tako da na gumbek pa se veš kaj vse, tako da moramo pa še malo pustiti tako zavito, ne moramo vsega izdati, kaj delamo par nas, sem pa skazi. Jaz se moram prilagoditi njeni odaji, to meni, kar, kako bova danes, kako boš, to sem kaj, Tanja, ti se prepust, sam uvod naj spenje, pol pa že bo. Ok, zdaj, Tanja, bi jaz to vprašala, ja, trema. Prej na začetku sem malo omenila tremo. A imaš ti kdaj tremo? Vedno. A res? Si imela danes tremo? Pa mislim, največjo tremo, seveda, ne. Jaz imam največjo tremo vedno v podjetju. Takrat, ko delam z našimi sodelavci, naprimer, ko imam kakršnakoli izobraževanja, takrat imam največjo tremo, ker ste mi vi najbližji. In ne vem, vam hočem dati največ in takrat mogoče si naložim še preveč bremena, ampak vedno, že zaradi spoštovanja imam tremo, kako bo oddaja izpeljana. Ali bo dobro, ali bo ma želele povedati koristnih nasvetov, ali bo ma povedale tisto, da bojo gledalke in gledalci tudi. A veš, jaz Tanjo zdaj že pa malo poznam. Ker ona si to vse lepo, ona si ustvari eno že sliko in je to prav, a veš, in želiš iz tega zvleč in dat point vsem stvarem. Tudi, če mi kaj, mogoče gremo v drugo smer, ona nam pa potem... Pa svrnem nazaj. Da svrneš nazaj, ajmo čreda, grem, ne. Ovčke. Ne, ampak tako kot mogoče danes, kaj bi mi bil cilj tudi v oddaji, ko si me povabila, jaz sem najprej hvaležna, da si me povabila. V njeno oddajo, veste, tako. A zelo presenečena za reklamco. Ja, seveda. Mislim, jaz sem se skoraj zjokala, ker je rekla, da bo naredila presenečenje zame in točno to razgalice v knjigi napisati o svojih strahovih, o svojih napakah, povedati, kako se počutiš manj vreden, kako vse to dejansko ni enostavno. In res, ko sem napisala to knjigo, se mi je zdelo tako kot ne tretji otrok, je bil četrti, prvo je bil Tijan, Tristan, pa Plastika Skaza, pa definitivno potem knjiga, s katero res želim opolnomoči ženske, da verjamemo, da smo lahko samo to, kar smo. Kaj ti, drage moje dame, vse smo zelo enake, ni nekih velikih razlik med nami. Samo kar je, prevzeli smo različne odgovornosti. Moja odgovornost je mogoče bila ta, da sem prevzela podjetje in skrb več kot 300 zaposlenih, 300 družin, ampak prav tako je danes tvoja skrb, da 16 let že vodiš oddaje in že razveseljuješ ljudi, jih ozaveščaš o določenih stvareh. Veš, koliko gostov si gostila? Odlično, pa glasbo, dajmo to naprej, to je naša glasba, veš, slovenska narodna zabavna. To sem hotela povedati, kako si ti lokal patriot Slovenije na nek način, spodbujaš to, da jo živijo tako otroci kot, ne vem, mi, naši vrstniki in tudi starejše generacije. Krasno. Lepa si. Hvala. Tako kot sem te. Hvala. Si si všeč tlega? Ja,
Ja, sem si všeč. Si si všeč? Ja, ja sem ja. Si všeč. Ja. Zdaj le bova dali nekaj fotografij, tudi to ti nisem povedala, da imam pripravljenih nekaj fotografij. Mi boš pokazala, kakva je razlika med leti, ki sem Očitna. Se spreminjala. Ja. Evo, a veste kaj vam, a lahko še to povem, kaj mi je rekla, tako dve leti nazaj mi je rekla, kako se se vi spremenila. Danes sem me vprašala, a se bova tikali, ali se bova vikali, ali? Ker zadnjo leto jo jaz tikam, odkar sem tudi malo, pol leta, odkar sem stopila ven iz podjetja, je tikam. In pol je rekla, kaj pa vi mislite? Jaz nekaj pa povedali, kaj želi. Ja. In tako ja. Se tikama, tako da sem jo vprašala, kakšna je. In ona sama pravi, da sem dokaj se spremenila v teh ja. Dveh letih. Ja, mogoče s tem, ker sem zdaj bolj v svojemu stebru. To je to, in to z veseljem počneš. Tako. To je poslanstvo. Tako, to je poslanstvo in to želim dati naprej. Super. To želim super. Dati najprej našim, potem pa tudi vsem ostalim. Par slikic, lej, čist po naključju pa niso kronološko, Tanja. Ena, ja. Kaj bo to je, koliko let se spomniš te slike, ne vem, ja. Kje je bilo to? To je enih 8 let. 8 no? let nazaj. Enih 8 let, ja. Med tem časom si tudi spreminjala barvo las, zdaj ja. Se dobro počutiš v blond. Ja, jaz sem ja, krasno. Jaz ti moram povedati, kot da sem rojena no, za to barvo. No, res. Ne, kako, a ne? Ja, tako da res, mislim pa druga zadeva, zdaj lahko rečem, blond sem, a mi lahko ponovite še enkrat. Ja, no ja. Gremo naprej. Se pravim, čist po naključju. No, to pa je skoraj, mislim, da je to dva... A sem redno zbrala? Ja, ko smo bile z Vlasto skupaj, to pa je 2013, 2014. Ja, nekaj takega. Kakšna je Vlasta? Krasna kot oseba, ta ja. Taka topla, res topla. Žensko energijo. To, kar mogoče na tej sliki vidiš, mojo moško energijo. To je vodja, ker vodi z moško energijo. A, tako. Ja. In če prav razumem, ta slika bi jo takrat, absolutno bi rekla, da si takrat bila drugačna. Sem bila. Kot pa zdaj, ja, točno to, tud moška vidja, energija. Ja. Ja. Vidimo, da sem zapeta do gor, do ne vem kam bi si dala še čez usta. Druga zadeva, kar je, to je tista moška energija. Cilji, plani, aha. Prepoznavnost, tap, to je to. To je to. Ja, ja. To. Ja. Ok, greva naprej. Da vidimo, če si še kakšno, ja, mogoče malo bolj. Aha, ja. Ja, no to se že vidi, tu se že vidi moja ženska energija sreče. Aha, sreče, to je že ponos. Malo tako, ja. Ja, ampak tu je že, ampak tu gazela. So že, ja, ampak tu so še vsi strahovi. Aha. Pomeni, tu sem delala kot borka, na okay. Kaj hočemo, dajmo pokazati, kdo smo. Tu sem želela se še pokazati, ampak sem bila pa presrečna. Tu noter že me vidiš tako toplo, čustveno. Sem pa zbrala črno-belo, ja. Tako mislim to fotografijo. Ne, mi je všeč, katero si izbrala, ja. Zaradi tega, ker tle sem bila najbolj ponosna na vas, na. Sem to dejansko, ja, to To ni moja nagrada, to je nagrada vseh vas. Ne? Super. Lepo si sliko zbrala. Sej super, a veš, ja. To, kar je, ne, ja. Vsi delci štejejo. Tako, to je bil naš pa, ne mislim, vem, da ga skoraj moramo dati nazaj. Ja, ker edino to še skozi, še kar naprej ja, to govorimo. Ja. Ja, če ja. Enega ni vmes, lej, ja, veriga ni, gre narazen. Ja, gremo naprej. Res, tako čist po naključju. Aha. Ja, ti si tako zelo. Ja. Zdaj, jaz, ko gledam, a veš, vse te ljudi, pa to so ljudje na nekih položajih, pa si mislim, a te noč ni strah. Ne, se glih to. Iti tle gor. Evo, tle sem bila zbrana za mlado ja. Menedžerko, ja. Tu sem se tako tresla, da spoh ne vem, si če se. Sem znala, jaz ne vem, kje sem imela srce, veš. Ali sem imela srce v vratu, se ne vem, ali je bilo srce v vratu, ali je bilo dol, veš, ne vem, spoh. Nog spoh nisem čutila, ampak kaj je poanta? Sem bila ponosna, ampak spet sem bila ponosna, ker ste mi vi pomagali, da sem prišla do te nagrade. Na. Mlada menedžerka pomeni voditi podjetje, takrat nas je bilo 280 zaposlenih in je bilo kar tako en izziv in bravo. Tudi spoštovanje, da so me ljudje videli, prav tako tudi vi. In ni enostavno, Tanja, iti na odr. Ne? Jaz si mislim, ne. Ko gledam... Dobro, tebi je. Ne, tebi ne. Je. Pa jaz imam, nič ne bom rekla. Bomo se tudi tvoje treme dotaknili, bomo tudi to, ja. Ja, je trema vedno. Evo, to sem pa zbrala čist po mojem začetku. To je 20, ja. 20. Ja. To, Tanja, res, ampak moramo povedati, ne, ok, organko, ampak še seveda vse stvari, ki jih ja. Imamo danes tle. Oh my god, kjero sliko si našla. Aj, zdaj, sem, ne, a veš, kam je všeč na tej sliki? Ne, veš, kam je všeč na tej sliki? Poglej, koliko manj kil imam. Dajte, drage ženske, prvo pogledati, kak je to lepo mine. Prvo mi je to bilo všeč. Drugače pa... Ja, jaz sem to zbrala. Ja, ampak drugače se pa vidi, tle sem bila taka, ne, željna rezultatov, ciljno usmerjena. Se pa vidi, kakva krhka sem na notara, na? Jaz ne vidim. A res ne? Kaj dobro? To zdaj ti rečeš, dobra. Jaz mislim, ne vidim. Jaz zdaj, če bi kdo pogledal to sliko, to iz mojih oči se vidi ta krhkost, ampak po drugi strani pa
ponos, sreča, kdo smo. Super, ja. Greva naprej, ena bo še bolj šla še bolj nazaj. Taka. Ja, še bo no, šla nazaj. Še. No, dobro, to se moramo dobro. No, to pa, tu pa sem upam, vidi. Upam, da nisem. Ne, ne, to pa tako, to je pa moj mož, moj steber. On je res moj tako, vedno me podpira, tudi tukaj lahko vidimo, na posnetku smo videli, kako je srečen, zato da sem res naredila ta korak, to moje poslanstvo in peljala pot naprej. In koliko sem jaz naredila korak, ona, in dejansko mi je on na tem pomagal. Lepo. In tu se res vidi moja sreča, ljubezen, se je želim. Ja, super. Ja, tako, no, krasno. Gremo naprej. Kaj smo še pripravili? Ampak res, Tanja, čist, ja, vedno si urejena, to se moramo dotakniti. A, to. Mislim, res, zelo rada se prepustim. Ampak včeraj sem bila pri frizerju, se ti zdi, da še imam danes frizuro? Ja. O, krasno, pa odlično. Res si urejena, pa to, jaz te moram osebno zaprašati. Pa lej, lahko mi odgovoriš, pa tudi, ali pa tudi ne. A ti sama skrbiš za to, kao še oblekla? Ja, veš, da. Mislim, ti greš v trgovino, tja... A sem ti danes v redu oblečena ja, za tvoj. Ja, super. Sem računala, da je treba biti malo za okolje, pa malo bel oblečen. Da sem malo sem zelena, pa malo sem bela. Čist govoriš to zgodbo, narave ja. In čistosti. Ja, tako. Obenem se dobro počutiš, baje. Ja, malo prej, da sem rekla Polonci, glede na to, da Polonca ima 30 kil manj, kaj jaz, sem rekla Polonci, Polonca, jaz si dam belo zato, da se bolj suha počutim. Kako reče Polonca, jaz si pa ne upam dati beli hlač gor. Senega Polonca, mogoče probaš, kad se bo zredila, boš bele hlače takoj dala gor na se. Ne, samo belo ja, ne. Ampak res vedno se urejena, tako, ja. Ne, tako da, rada se sama tako tudi make-up narediš. Mislim, make-upa jaz kaj dosti ne nosim, a na? Ja. Si rada dam te trepalnice in je to to. Drugače imam pa, če imam urejeno frizuro, se počutim bolje. Fajn. Ja, ja, tako se, ampak dej, tudi če pogledamo Polonco, ti si krasna. Mislim, tudi to je odvisno, veš, kak las imaš in ti imaš dobre lase in potem lahko imaš lepe frizuro. Mislim, jaz pač moram se prepustiti hvala. S trakonjakom. Hvala. Greva naprej. Še imama. Ja, nekaj še slik, ja. Še imama slik. Ok, to je slika. Lepa v belem, to je bila seveda ta... Vedno sem rada v belem. No, viš, to ja. Bela te spremlja. Čistost. Čistost, nežnost, ker hočem pokazati tudi eno drugo stvar, da dejmo se obleči v tiste barve, kako se počutimo. In danes sem se res zjutraj zbudila tako sveža, nasmejana, v pravi dan, povezano z odajo, povezano s Polonco, ker Polonca je taka strastna in dajte tudi, jaz bi tudi dala predlog vsem ženskam, dajte se počutiti kot princeske in če se hočete počutiti kot princeske, se oblečite v belo. Ampak sicer, katera je tvoja barva? Ja, bela, aha. Roza, bela roza. Bela roza, se ja, vidimo zdaj. Ja, ja, roza, imam tudi rado, roza imam tudi rado. Tako, naslednja slika. Mislim, ti si jih kar zbrala, ja. To pa je slika Poloncinih novih direktorjev, kjer smo dejansko predali upravljanje podjetja našemu Robertu in Bartu. Ja, sem bila ponosna. Kaj je zanimivo? Vsak je mislil, da bom zbrala direktorice ženske. Ja, ženske, ne, ja. Da sem skozi obdana ženskami. Ampak kaj je poanta? Da sem pa vseeno se odločila za moškega, ja. Za dva moška, za kakorkoli v vodstvenem timu je pa še vedno veliko žensk, ja. A na Polonca, seveda. Če zdaj pogledamo tako. In ja, sem srečna, zadovoljna in vidim, da zelo dobro vodite podjetje tudi, vodite podjetje naprej. Ana? No, naslednja slika. Nekaj jih je, ja, nekaj jih je. To so seveda ljudje, ki vedno pridejo z velikim veseljem. Ja, to pomeni, zelo radi hodijo k nam v podjetja, razni veleposlaniki, razni ministri, tudi ministrov smo nekaj imeli. In ja, to smo, hoteli so videti, kaj smo mi naredili iz plastike. Super. Kot eno proizvodno podjetje dela svoje produkte in te produkte prodaja po celem širem svetu. Tako. Ja. Viš, tle sem že bila malo zategnjena. Ana, to je šlo iz črne. Ne, to je šlo iz črne. Črne bo oranžno. Ja, ja, to je tista koliko? Barva, ker ne moš priti na blondno. Ne moš kariti, ja. Ne. Gremo naprej, bomo zdaj šli malce hitreje. Tako, evo. Ja, naš dogodek, 40 let v podjetju, tudi neka taka sreča, zadovoljstvo. Super, lepo, jaz mislim, da, a veste, ko nekdo reče, 40 let voditi podjetje, pa 40 let korenin, to ni enostavno, to je neka pot, to so neke skupne vrednote, ki nas povezujejo. Po drugi strani je pa to potrebno proslaviti in si čestitati, kaj vse smo naredili lepo, v teh letih. Lepo. Še nekaj slikic, takole. Bomo na hitro. Ja, takole. To so seveda številni dogodki, ki se jih udeležuješ. Gremo seveda še naprej. To
je pa to, ne, kar zdaj le z velikim veseljem delaš. In tole ženske ti damo, dajo neko, tudi tebi neko energijo. Vedno, vedno je tako. To pomeni, zakaj sem se... Daš. Ja, pa zakaj sem se odločila za to pot? Pomeni, da je moglo biti toliko bolečine v meni, da še vedno pomagam. A veš, vedno, vedno se učimo ena od druge. Nikoli ni tako, da samo en nekomu da. Na. Ja. Učim se, naprimer, v velikih skupinah mi je fajn, ker me napolni ta energija, jaz znam njim, one meni. Ko smo pa v, ne vem, individualno, v parih, mi je pa fajn, ker se dosti bolj poglobljeno pogovarjamo o tema. Ja, gremo naprej. Kaj še imamo? Ena mi je zelo taka zanimiva. No, evo. Aha, to so pa res čisto prvi začetki. To so pa prvi začetki, ja. Ne? Ja, ampak evo. Tanja kot Tanja, jaz sem ponosna na to, kakšna sem bila. Jaz, ko danes pogledam sliko, pa rečem, my God, koliko sem zrasla. Osebnostno in poslovno. Ja, vse človek se spremeni, res. Gremo naprej, mislim, da zdaj le bodo zadnje. Ena mi je zelo zanimiva, ker si mi je toliko simpatična na... A to je bila zadnja? Aha, sem mislila, da še boste dali na tisto belo. Dobro, pa ne. Zdaj si bova Tanja privoščili malce glasbe. Se strinjam. Pa mi bomo med tem časom malce nazdravili. Mogoče ena tista najna, se veste, za vse take, ki se bodo zdaj kaj kmalo poročili, ne bodi kot drugi, ja, poznaš? Krasna, ne bodi kot zelo drugi. Dobra. Bodi to, kar si. Ali bomo mi dve zapeli? Jaz sem jaz, a zraven zapela. Ja, čak, ne, zelo rada pojem, ampak drugače, besedilo, kaj je všeč mi pri takih besedili, zato ker res, drugi. Točno to, bodi kdor si. Jaz sem prejšnjo vdajo rekla, da sem jaz. Krasno. Prosim. Well, I
takole, nasmejani, klepetava na polno. Tanja, zdaj lepo takole. Koliko pesem je bila? A lepa, perfekt. Ja. Ti si popolna, uživala perfect sem. Tonight. In, ja. Ne, res sem uživala. Ja, čeprav so napovedali krasni druga. Krasni sta, ampak ne, pustva tisto za na konec. Za na konec. Pa bomo naredili in zaključili. Tanja, abeceda ti je znana, da dužo. Joj, se že kaj pričakujem, kaj bo pričakujem. A vi veste, da meni, moja polonca nič mi ni povedala, kaj bom jaz danes v oddaji delala. Ne. Nič. Ne. Tako da, zdaj kar pričakujem, kaj bo to pomenilo. Res te prosim, da hitro, pa res bova šle vse, deva. Upam, da celo abecedo. Prva misel, ko ti bom dala črko, pa zakaj si izbrala to? A. Povej, katero besedo. Ambiciozna. Zakaj? Pa zatega, ker strmim k temu, da smo uspešni, no? B. Tako. Borka. Zakaj? Ja, imam tak pogum, da vedno se mi zdi, da je treba pokazati, kaj vse imamo. No, naprimer, če smo iz proizvodnega, zdaj proizvajamo, oziroma ne, smo naredili najlepšo blagovno znamko, ja? Tako da jaz mislim, da sem Borka. C. Kje se mi dala? Copati. Ne, a ja, to bi lahko zbrala. A ja, tudi to lahko dam. Vse lahko okay. Pa ne bomo dale copate, bomo dale cesta. Cesto, ja, zakaj? Ja, cesto, zakaj cesto? Ker nekak se mi zdi, super, da cesto imam tudi rada, ker mi kaže pot do cilja. Bravo, Č. Ja, čevli, rada imam čevlje. No, čevlje imam pa res rada, zakaj? Udobne. Ker morajo biti udobni. No. Točno to. Evo, to se je zapomnila, ker morajo biti udobni, ker če niso udobni, ne hodim rada. Se spomnim na sejmu, ko smo bile s tistimi petami in na konc smo tako nastale. Take noge smo imele, take noge, to je dva hloda. Da. Pa ne vem, mislim, da sem dobrosrčna. Okay. Zdaj, a rabim kako razlago. Dobrosrčna sem bolj pri tem, da želim res pomagati ljudem. Da tudi kako stvar zbereš, ne vem. Aha, lahko tudi kjer odnašem. Ja. Pa ne, dajma, ja, ekran, kaj bi mi dala? Ena, vedno sem rada na prvem mestu. Opa. A lahko tako? Opa, seveda, ena. Dajma to. F. Ja, nimam rada ljudi, ki imajo fige v žepu. Opa, imaš pa rada fige, kot sadeš. Fige pa zelo rada jem. G. Zelo rada imam gost, uživam v gozdu, vsak dan sem v gozdu, v mojem hribu in me napolni in hvala mati narave, da imamo. Hvala Sloveniji, ker imamo veliko gozdov, veliko trave in uživamo v tem. Lepa Slovenija, ne? Ja. Ja, pisala sem se včasih Halilović. A res? Ja, ja Halilović. Ja, točno, in še vedno tak rada povežem s H-jem, da sem ponosna tudi na to, kdo sem, moje korenine. Igra, rada se igram, ali plešem, zdaj, če bom tako dala, vse imam rada, kar je igra, spodbujajo me igre. Bravo, super. Jo? Ja, zdaj se bom dotaknila, da ne bom mogoče malo zgledala, jaz, najraje in moraš imeti sebe. Jaz sem jaz, ne? Tako. Kolektiv, veliko mi pomeni kolektiv, Ana, da ste srečni v kolektivu, to me nekako srečuje, ker s tem gradite organizacijsko kulturo. Bravo, L. Ljubezen. Sem kar vedla. Ljubezen, čim več ljubezni. Ljubezen, ko boste spustili ljubezen v svoje življenje, boste res postali tisto pristno, kdo ste. A veliko krat rečeš, ljubim te? Ja, ja, no, res. Tudi te bom vprašati. Vsak dan rečem mojemu možu, da ga ljubim. Čisto res, vsak lepo. Dan. Čisto vsak dan. Mar mi je za ljudi. Veš, zanimivo. Zbiraš mi take zelo zanimive. Jaz bi mislim, ne vem, mleko. A, ne. Za N bi, da vidva kaj, le, zdaj mi pa N. Neskončnost. Bravo. Neskončnost, ljubezen je neskončna. Optimizem, vedno sem taka optimistična oseba, v vsem vidim priložnosti bravo. Za rast. Evo, zdaj se bom pozitivna oseba, pozitivna super. Naravnanost. R. Zdaj bom pa rekla riba, zaradi tega, ker se vedno dotaknem rada ribe, da vedno riba smrdi pri glavi. A pa. In ko govorim o primerih, se vedno moramo vprašati, kdo je v vodstvu. Če vodstvo se zaveda, da je potrebno sprememb, se tudi zaveda vsi ostali. Imaš rada ribe sicer? Ja, imam. Imamo. Zelo, zelo. Sreča, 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 sreča. Še? Ja, zdaj pa dobro, kaj bi izbrala pod še? Štedilnik bom zbrala, štedilnik. Štedilnik. Ja, ne bom zbrala ga zato, ker zelo rada kuham. Res. Ja, res rada kuham. Tvoja specialiteta. Pa, no, ne vem, ja, zelo rada devam sladka peciva, res rada, pa morske jezdi zelo rada kuham. Super. Drugače pa, zakaj sem se spomnila na štedilnik? Zaradi tega, ker sem predne sem prišla k njej, sem mogla zajtrk naditi otrokoma. Opak, ja. T.
točnost, rada imam točnost. Se da zaradi, si brezva točno. Ja, ne, predvsem mi to tudi pomeni spoštovanje do ljudi. Uspeh. Bravo. Veselim se uspeha naših, veselim se svojega uspeha, vseh drugih ljudi, tako, to mi res. Vzorniki, veliko imam vzornikih, no, super, vzornikov. Pa se tudi tega dotaknili. Tako fajn je imeti vzornike, zaradi tega, ker ta oni spodbujajo tako k osebni, kot tudi poslovni rasti. Z? Zdravje. Brez zdravja, super. Ne moremo napredovati, nam nič ne koristi, ne obilje, ne ničesar, če nimamo zdravja. In Ž? In abeceda je zaključena? Ja. Ž bomo pa dodali, niti enega produkta nisem dodala zraven. To je edino, kar mi ni jasno, kako se mi je to lahko zgodilo. Knjiga. Ja, ne. Ne, čakaj, Ž. Ž, dajmo še končati Žjem. A veš, da ne vem, žaba mi je prišla na misel, ampak zakaj? Ker se spomnim svojih prvih začetkov, kako je treba pojeti, če se spomniš knjige Brian Tracyja, pojej živo žabo. A res? In potem se mi je tako, žabo sem se spomnila, da vedno bi dala mogoče ena svet ljudem, pojejte za Božjo voljo tisto živo žabo in pojejte jo zjutraj na vse zgodi. Takrat isti strah, ki se vam pojavi, naj pride žaba van. No, jaz bi mogoče tudi dodala še pri življenje. Ja, krasno, tudi to je ful lepo. Življenje je eno, edino, tako, uživajmo ga. Tako, ne? Pa čas, na primer, ko smo prej o času govorili. Ste bila, ampak čas, prva misel, ja, je prva misel. Prva misel je ja, žaba. Dobra, prva misel je bila žaba. Žaba. Zdaj malce glasbenega predaha, kakšna polka ali pa morda kakšen valček. Glej, čebelice leti, leti, čez poljane pisane. Ko jih gledam, jih igra srci, so medu nabrale za mi. Naj povem, da tem čebelicam kranjska sivka je ime. Prijateljstvo prek meja Slovenija gre. Naj medi pozdrav je stari, čebelarjev, kar nas je. Naj medi vam kličem danes, tudi v življenju se. Čebelarja srce, sestricam povi, tat, da ima jih srčno rad. Naj medi! Čebelnjak skromen je, a za me grad. Ko šumeči rad prinesem van, vam pomen za ljubezen van. Naj medi pozdrav je stari, čebelar je, kar nas je. Naj medi vam kličem danes, čebelam dano je. A dekle rada mu po noči sladkega medu natoči. Po tolažbo in mir, čebelar grim, čebelnjak. Šumičim sestricam poti, tat, da ima jih srčno rad. Thank you.
sam povitat, da ima jih srčno rad. Drage menedžerke, dragi menedžeri, drage prijateljice, dragi prijatelji in draga moja družina. Iskrena hvala, ker ste danes z nami. Res želim, kaj je prvo, kar si najbolj želim, da se danes počutite odlično. Da ste danes sproščeni, da se imate fajn, to je prvo. In da druga zadeva, da slišite moje čudovite, čudovite govorce. Ker res so, oni so uspešni in zato so tudi uspešne njihove organizacije. Kaj pa si res želim? Da bi pomagala marsikateri Slovenki in Slovencu, da se odloči in da živi svoje sanje. In da se odloči, da postane zmagovalec v sebi. Druga srčna točka, da opogumim ženske, da opolnomočim ženske, da verjamemo vas, da zmoremo in da smo lahko dobre mamice, dobre žene in hkrati poslovne, uspešne poslovne ženske. Spoštovane menedžerke, menedžeri, spoštovani vsi ostali gostje, ki ste danes prišli na to čudovito prireditev, jaz moram priznati, da me ta energija prostora počara takoj, ko sem stopila v preddverje te dvorane. Mi smo vendar zraven tega, da se trudimo biti uspešne ženske, bodi si, da smo menedžerke ali pa političarke, tudi soproge, gospodinje in mame. Sonja, hvaležna sem za? Hvaležna sem za izkušnje v življenju. Izgovori so? Rekl, da izgovorov praviloma ne smi. Na glas govoriš, greš, poveš natančno tako, kot je. Za uspehi, za vse uspehi podjetij so vedno ljudje, vedno so vaši zaposleni. To poklonim od srca in da ti kažem, ja, knjiga je zdaj rojena, ne? Je zdaj na teh policah. Kaj se bo z njo dogajalo? Kje boš zdaj vse to predavala? Kje boš predstavljala? Kje boš delila to? Zdaj bom eno leto poskušala ta moj duh širiti po celi Sloveniji. Na raznih konferencah. Tako da čim več želim Slovenk pa Slovencov omrežiti s tem, da se odločijo narediti drug korak. Takole, knjiga, tlele, njen četrti otrok je Tanja rekla, zdaj Tanja, daj mi povej, kje lahko kupim knjigo? Mislim, jaz, ja. Naprimer, da jo želim podariti, Tanja, to je lahko odlično darilo. Ja, krasno darilo. To je predvsem lahko darilo, če kdo hoče rastiti. Ja. Ko se ljudje zgubimo, ko naprimer ne čutimo, pa takrat nam pomaga knjiga, ker vam bo z mojo življenjsko zgodbo boste videli, da smo vse lahko zmagovalke, vse smo spremembe vredne. Ponavadi me moški vprašajo, zakaj to samo za ženske. Sečem zato, ker ženska bo potem tako dala moškemu, da prebere knjigo. Ne? Kje jo lahko kupim? Ja, kupite jo lahko v vseh mladinskih knjigah,
imamo v trgovskem centru Šparu. Najbolj pa, kjer predvsem, da lahko dobite moje posvetilo, pa lahko preko na naši, ja, preko spletne strani. In jaz sem se tu danes odločila, da ti bom eno podarila. Ja. Ampak je boš na naslednji oddaji. Ja, prosim. Super. Gre se za to, jaz da bi... Jaz se že imam za to. Ja, ne, ti si jo že tako in tako prebrala. Tako ja. Da hvala. To so moje najbolj zveste prve moje članice, ki so kupile knjigo. Ampak kaj mi je bilo zanimivo, da bi si želela, da pride res v roke osebi, katera čuti željo po neki spremembi, katera se je čutila nekje zagozdeno in ne ve, kako naprej, kako narediti korak naprej. Moja knjiga je bo dala krila, da se bo prvo zavedala, da je vredna. Jaz sem vredna. Jaz sem zmagovalka, imam se rada, vse zmorem in se cenim. Super, torej ja. Mladinska knjiga, Šparove trgovine, pri tako. Tebi, trikrat dvojni ve. Pa še vse druge knjigarne. Ja, tako. www.tanjaskaza.si. Tako. Teda, jaz sem kar obdržala Tanja Skaza, ker me že potem poznate in sem potem tudi tako. Nadaljevala. Ja. Dobrodošli torej na to spletno stran in seveda spremembe vredna knjiga, ki jo je vredno prebrati. Tako. Tanja, podarjam ti seveda tole tvojo knjigo. Skoraj da smo pri koncu današnjega srečanja. Se dobro počutiš? Skrasno. Pa gre hitro čas? A gre čas hitro? Najprej sem mislila, kaj bomo mi dve delali eno uro pa pol. Potem, pa kaj pogledam na uro, pa je že skoraj konec. Pa konec, ne? A pa lahko jaz tebe nekaj vprašam? Seveda lahko. Mislim, najprej mi povej, ko se spomnim, ko si prišla v naše podjetje, zdaj imam priložnost. Pa ve, da bo mogla odgovoriti, ker smo vetri. Ona je meni postavila besedo od A do Ž. Joj. Jaz sem pa sem nekaj kratkih vprašanja. Kako ti je bilo, ko si prvi začela prodajati naše produkte? Na? Ja, sej, a veš, kaj najprej prodajati plastiko, pa kako ljudem približati to, tako. Ne? Pa jim povedati, da plastika je lahko super in cool in oh in sploh in da brez nje, nastavno, Tanja, se veža ne gre. Ja. In da je to, kar delamo zdaj, pravi način, oziroma da je to biomaterial in da v bistvu dajemo na, oziroma vzamemo, recikliramo zadeve, vzamemo plastenke in jih ponovno damo v nek produkt, a ni to največ. Pomeni, čistimo. Pomeni, da smo res delamo na tem, da ozaveščamo najprej ljudi, ja. Da jim pokažemo, da naj ne uporabljajo plastiko za enkratno uporabo, točno to. Ampak da uporabljajo plastiko za večkratno uporabo. Ja. Naprimer, mi dve mama pač prinesla je polonca uh-huh. iz sladkornega trsa, mama produkte tle, ampak kaj je pomembno, da mi res želimo ohranjati naravo. In ko se dotaknemo tega, meni je to najbolj pomembno. Uh-huh. Ko se vrnemo, mi smo prišli od mati narave. In ko se vrnem nazaj mati naravi, smo tudi srečni in zadovoljni. In zdaj sva srečni. In zadovoljni. Pa še vinček pijeva. Pa še vinček pijeva. Tako da super se mava, še dobri 10 minut. Tanja, izgovori. Jaz te moram tudi glede tega malo vprašati. Ja, se to je ta pravo vprašanje. Ta pravo vprašanje. Veliko ljudi, ja, zakaj se vedno izgovarjamo? Pa to ne gre, ali kaj se meni ne da, se tebi ne da, izgovor takšen, drugačen, to sem rekla, te moram vprašati. Ja, to... Si se posluževala kdaj kakšnega izgovora? Si imela kdaj izgovore? Pa sej to tudi, če se spomneš, je bilo tudi v službi ja. Dosti krat, ali? Jaz bi mogoče rada bolj kot ne gledalkam in gledalcem povedala, da potrebujete isto časa za izgovore, kot pa za reševanje izzivov. Vse rešitve isto časa si vzamete za to, seveda, vse ljudje ponavadi imamo najrajše, se izgovorimo na vse ostale, sem da, smo mi fenomenalni. In mi rečemo, vsi drugi so krivi, kdaj je pri meni se največji preskok naredil? Takrat, ko sem videla, kaj se to dogaja v podjetju? Ljudje, nisem srečna z ljudmi, ne uspeva nam. Takrat se vprašaš, a so oni krivi, ali sem jaz kriva? In takrat ugotoviš, da si ti glavni izvor teh težav. Ja. Če moraš izbrati, bi izbrala med pogumom ali strahom? Ja, jaz bi definitivno pogum. Kako bi, zakaj? Ja, tudi če pogledamo danes, naredili smo zelo veliko pogumnih rešitev in tudi ena izmed naših vrednot je pogum. Bravo. In če vzamemo, če pogledamo, kaj smo naredili v vseh teh letih, pa pogledamo tudi tebe, kako si napredovala, če zdaj se vrneš nazaj, ja, pa danes. Da. Danes ni več tem, tudi, tako, ampak danes ni več, da bi se ti dokazvala, zakaj je ta plastika. Danes prideš, ker ljudje vedo, da je potrebno delati z reciklirano plastiko ali z boljšo plastiko, da s tem tudi naredi nekaj za okolje in zase. Zase. A bi pa znala, se vem, da bo znala. Ne vem, povej, vprašaj me, bomo videli. Pogum pa strah v en dober stavek dati. Ja. Jaz sem tudi enega pripravljena, ker je bil zelo dober. Ja. Ko se boste, ko boste spoznali, ko boste ozavestili svoj strah,
boste prišli do največjega poguma, kar je vnotri v vas. Pomeni, soočite se s strahom in boste postali najbolj pogumna oseba na tem planetu. Bravo, super, ti povem moj stavek, ja? Tako malo sem si ga zapisala, torej pogum pa strah. Z velikim pogumom lahko tudi premagaš strah. Krasno. No, vse tudi, a ne? Petka. Dobar, petka. Ne, nisem petka. Tako povedala, ne, sem pa, okay, krasno si pa si povedala. Krasno povedano. Ker kaj je? Ker mi se moramo soočiti z bolečino. Ker ko se mi soočimo z bolečino, takrat, veš, koliko potencijala je tam notri. Tam je šele tist potencijal, ko se odprem. Pa rečeš, my God, kje sem bil pred leti? Zelo velikrat poveš, preden zaključiva današnjo oddajo, pa nekaj imam za tebe. A še nekaj imam za mene. Sona udobja. Dej, prosim, povej, kdo te meče iz cone udobja največkrat? Koga ti, kdaj vržeš iz cone udobja? Ponavadi še vedno vas. Še nas meče. Zdaj ne bomo šli pa iz cone udobja. O ne. O ja, o ja. Najbolj me meče iz cone udobja moja dva otroka. Aha, to je okay. Definitivno, dejansko mi devata ogledala, konstantno imamo ogledala, ja. to je bilo pri meni. Koga pa jaz rada mečem iz cone udobja, mečem pa rada vas. Bravo. Ko vidim, v času karantene sem vam konstantno metala, dejte proba to. Se me kliče 200, imamo na številko telefon, kliče 200, no da vidimo. Ja. In že imam nove predloge za polonco. Vsega ta me meče z cone udobja. A veš, to je ti strah, kad te neki strah, pa se v bistvu geš nazaj, ampak včasih je fajn, da človek mečeš. Ampak zakaj? Ljudje smo radi v cone udobje, ker se dobro počutimo. In nas je strah okolice, ko pa stopimo iz cone udobje, pa šele takrat začnemo živeti. Tanja, tik pred koncem en stavek oziroma en delček boš prebrala. Jaz grem samo po nekaj, te pustim zelo za minutko oziroma par sekund. A lahko jaz to sama preberem? Tamle je tvoja kamera. Tako, ja. Jaz sem se odločila, če bo Polonca podarila tole knjigo nekomu. Moja knjiga je res sestavljena, življenjska zgodba, tako da lahko punce spoznate konkretno, kako se ne počutite dobro in kako ste potem srečne. In bi samo prebrala, zakaj sem danes tukaj in sicer kaj si zares želiš. Bolj, ko boš spoznala, zares spoznala sebe, lažje boš živela pristno srečo in mir. To je seveda vseživljenjski proces, ne gre od danes do jutri. A trudi se vsak dan, iz dneva v dan, da se temu čim bolj približaš, kajti ti si zmagovalka in spremembe vredna. Super, Tanja, lepo si povedala, jaz pa le za zaključek. Imam eno pozornost z moje strani za tebe, za spomin. Zaključujeva seveda današnjo oddajo, upam, da vam je bilo všeč tudi tep, Tanja, da se sem imela lepo, dobro. Krasno sem se, res ta prava energija. Prava energija, mislim, da smo kakšen nasvet že mislim, da bi lahko to še kaj večkrat povedala, ja, pa mogoče še kje drugi. Ja, tako. Tako da to, ena moja pozornost za tebe, hvala seveda za to nagrado, ki jo bomo podelili, knjigo, ki jo bomo podelili seveda v naših prihodnih oddajah. Zaključili bova z eno lepo skladbico, ki smo jo prej že namenili, ne bodi kot drugi, tudi to boš povedala, zakaj smo izbrali to. Jaz ti pa nekaj malega pripravila, da boš imela za spomin. Kak lepo, poglejte, naš vrček. Ja. Krasno. A bo v redu? Zelo, zelo lepo. In bom dala direktno v mojo sobo. Oči. Res. Tako da. Kaj je želi tvojim očiju? Dragan. Dragan, iskrena hvala. Direktno v moji poslovni sobi bo, tam, kjer preživim največ časa. Direktno na steno jo bom dala. Ker sem videla, da ti malo manjka še kakšna slika. Vse se mi je zdelo, vidiš, ti si prav. Jaz imam tudi nekaj zate. Res? Iskrena hvala. A ljubčkale se bomo pol? Pol. Pol se bomo ljubčkale, v redu. To bomo pol postile. Ker mi smo že spile, deci vinčka. Čaki, da ne bomo tako. V redu, bomo pa takole. Ja, raje deva tako. Jaz imam pa tudi nekaj zate. Tudi ti imaš, pa nisva se dogovorili popolnoma. A tek dan se nič nismo dogovorili. Prvo to, vedno me preseneča, ampak bom hitra, še konec. Ja, že zaključujemo, in sicer, jaz mislim, da potem, ko priješ nekaj časa v zakon, je potrebno se malo osvežiti, malo zburiti na nek način. In sem ti prinesla čili vino od našega Matica Vizjaka, res našega inovativnega kmeta, ki ga bom tudi imela jaz, ki bo povedal, kako je on te svoje strahove premagal. Krasno vino, res, tak krasni afrodizijak. In zdaj, jaz sem ga prinesla Polonci, ampak zdaj pa drage ženske in dragi moški.
Če hočete spodbuditi svojo žensko, da res se malce prebudi, ali pa ženske, da se moški prebudijo, ena flaška odlično za en lep večer. Ana. Bravo! Za Robija in tebe. Je seznanjen že s tem? Ja, seveda. Robiju sem že povedala. Ne. Jaz sem mu povedala. Tanja, hvala lepa za tole. Res, meni je bilo veliko veselje, da si bila moja gostja. Ura pa pol je šla, kako bi rekel? Takole. Točno takole. Tekle en, dva, tri. Kaj bova dodali za konec? Ne bodi veš kaj, drugim. Veš, ja, točno to. Malo bo, a lahko ustanema? Ja, se bova stali. Pa kaj pa tlele uspredi? No, jaz bi samo povedala, kaj mi je lepo. Mi z Polonco smo že 7 let skupaj. Všeč mi je to, da tudi Polonca je vedno bolj to, kar je. Ana? Mm. Res je taka. Danes uživa v petju, krasna oseba. Tako kot mi dve živiva to, kdor sma. Točno to, to tudi po moje dema predati našim gledalkam in gledalcem. Bodite samo to, kdor ste. In po moje tudi s tem bomo končali. Ne ana? Bodite kot drugi. Evo, ne bodite kot drugi. Srečno hvala. In sviranje hvala. Do prihodi nedelje. Srečno, čau, čau. Ena lepa pesem. Hvala, Tanja.
Thank you.